Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, dobrodošli v Umetnostni galeriji Maribor. Danes smo vas pričakali z osveženo postavitvijo zbirke UGM z naslovom Panorama, ki jo posvečamo 60. obletnici Umetnostne galerije Maribor. Leta 1954, 7. februarja, so s prvo razstavo, ki so jo posvetili slovenski upodobljujoči umetnosti, odprli razstavne prostore UGM, prostore, ki še danes predstavljajo srce našega delovanja. 60 let razvoja ni potekalo enostavno, pač pa velikokrat z velikimi težavami, z mnogo improvizacije, ogromno volonterskega dela in roko na srce, projekt izgradnje galerijskih prostorov in razvoja UGM, nikoli ni bil dokončan v takšnem obsegu, kot je bil zamišljen. Kljub temu pa ima dosežek iz leta 1954 ogromno vrednost. Izkopiček je več kot 1500 razstav, več kot 500 izdanih publikacij, več kot 20 tisoč pridobljenih knjig v knjižnici in več kot 1,5 milijona obiskovalcev. Pravo luč na pomen pridobitve pa kaže tudi nekatere druge številke. Naprimer, leto 1950, ko mesto sklene, da bo ustanovilo galerijo. Z velikim trudom in mnogo potrebnega usklajevanja sprejme tudi odločitev, da bo galeriji namenila stavbo na Štrosmajerjevi ulici. 4-letni naporni proces pa ni nič v primerjavi s prizadevanji, ki trajajo od leta 1922. Takrat je namreč narejen prvi korak v smeri ustanovitve profesionalne ustanove v Mariboru in sedaj smo tukaj. Vendar, kam želimo naprej? Najprej se moramo zahvaliti vsem, ki so vložili tako zelo veliko truda v to, da je Umetnostna galerija Maribor to, kar je. Naprimer, majstru za prve pobude v smeri, da je v Mariboru potrebno vzpostaviti nacionalno slovensko kulturno ustvarjalnost. Tako naj se zahvalimo vodilnemu kadru za njihove vizije in vztrajnost in vsem tistim, ki ste znali te vizije uresničiti. Vsem sodelavcem, vsem partnerjem, vsem pokroviteljem, dolgoletnemu občinstvu za nenehno podporo in ne nazadnje vsem umetnikom za izraženo čast in zaupanje. Ni besed, so samo dejanja, tako da ostanemo vrhunski, atraktivni in postanemo ustanova, ki bo nenehno premišljevala o tem, kako je lahko namenjena skoraj vsem, torej čim bolj vaša. Oblikovali smo 6 sklopov, vsakega za 10 let. Kot prvo dejanje zbirka. Današnji drugi pogled je oblikovala dr. Nadja Gnamuš v kreativni navezavi z oblikovalcem razstave Pasjo Cinčičem. Zelo oseben in atraktiven pogled, za katerega sem povsem prepričana, da vas bo navdušil. Preden prepustim besedo avtorici razstave, naj izpostavim tudi to, da je leto 2014 tudi čas, ko vsebino mora podpreti nova galerijska infrastruktura. Infrastruktura, ki bo pomagala mestu in regiji ter oplemenitila dogajanje na nacionalnem nivoju.